Pozdrav v novem Nepremičninkotu, kjer vas seznanjamo z aktualnimi dogajanji in novicami iz sveta nepremičnin. Danes sem z vami Daniela in bi vam povedala nekaj o čiščenju in vibracijah v stanovanju. Vaš dom je ogledalo vaše duše, bodite pozorni na vibracije v stanovanjskem prostoru. Povejte mi, kakšno stanovanje imaš in povem ti, kdo si. Izbira barv pohištva in sloga ter urejenost in čistoča veliko povedo o tem, kakšen je vaš značaj, kaj vam veliko pomeni in kako radi živite. Vsi, ki jih zadovolji le popolna čistoča doma, ste verjetno že slišali, da ste nepopolšljivi perfekcionisti. Tisti, ki jim je pospravljanje ni med najpomembnejšimi prioritetami, pa morda, da so neurejeni in površni. Večino pa nas le lovi ravnovesje med večnim čiščenjem in prostim časom brez slabe vesti. Začela se pomlad in s tem tudi pomladno čiščenje celotnega stanovanja. Seveda je dobro, da svoj dom počistimo, tako fizično kot tudi duhovno. Če želite narediti spremembe in se znebiti vsega, kar vas v duši obremenjuje, se čiščenja treba lotiti celovito. Velikokrat hranimo nepomembne stvari, za katere nas vežejo spomini, vendar kar kmalu ugotovimo, da se samo nabira prah. Prav tako bi morali počistiti omare, predalnike in predale. Vse stvari, seveda oblačila, katere ne nosimo več kot 3 leta, bi bilo potrebno, da jih odstranimo, da mu jih podarimo ali pa jih zavržemo in tako naredimo prostor novim oblačilom. Pomembno je seveda tudi počistiti vhod v stanovanje. Saj pravimo, če želite, da lahko ta energija stopi v naše stanovanje, mora biti območje v okolici vhoda vedno pospravljeno in čisto. Strokovnjaki za Feng Shui imenujejo ta predel kot usta doma. Podobno kot vdihnemo skozi usta, tudi dom vdihuje življenjsko energijo skozi vhod. V skladu s kitajsko tradicijo bi morali tako vsaj enkrat dnevno pomesti območje v neposredni bližini vhodnih vrat. Hkrati poskrbite za to, da obutev ne bo ležala naokoli, podobno pa seveda velja tudi za oblačila in druge predmete, ki jih hranite v predsobi. Poskrbite tudi za prijetno dekoracijo, na primer nekaj zelenih rastlin. Ko boste stopili v stanovanje, vas bo tako že ob vhodu pozdravila pozitivna energija. Še posebej so pomembna ogledala, ki jih imamo v stanovanju, v kopalnici ali kje drugje v predprostoru, saj v kopalnici ponavadi so rada umazana od kapljic vode in od kakšne zobne paste. Seveda ne le tisti v kopalnici, ampak tudi v drugih prostorih. Načela Feng Shuija nas namreč učijo, da stanje ogledal odraža jasnost naših misli, hkrati pa čista ogledala v življenje privabljajo blagostanje. Podoben vpliv kot ogledala naj bi imela tudi okna oziroma okenska stekla. Bolj kot so umazana, težje se zberemo in bolj zadošljivo deluje stanovanje. Čiščenje oken je lahko seveda precej naporno opravilo, ki ga večina se ne loteva preveč pogosto. Vendar je pa pomembno, da redno odstranjujemo vsaj najbolj nečisto umazanijo in tako prezračimo stanovanje in naredimo stanovanje z pozitivno energijo. To je iz sveta nepremičnin za danes vse. Našo aktualno ponudbo stanovanj, hiš, poslovnih prostorov in zemljišč pa si lahko pogledate na naši spletni strani.